No, morate priznati da je v tej deželi res lepo. Poglejte, tukaj vidite že nekajkrat predstavljene zanimive tri zastave. In sicer prva je ta najbolj strgana italijanska, druga nekoliko manj je evropska in tretja nič manj kot prva slovenska. Na vrhu pa imajo še eno zastavo, in sicer zastavo, ki jo ponazarja, da so tle v tem delu Jadrana ali pa blizu obale Izole vodni tokovi ali morje, primerno za pozitivno ceno. No, tako delajo v državi, kjer so stiki tujci naših nekdanjih stvari, in sicer v tem primeru gre za tole. Ne Izolo, ampak Marino, ki je v lasti italijanske družbe, ki je malo mar za to, kar se dogaja v tej marini. Rekli boste, saj ni res, saj zastava ni tako pomembna. Zelo pomembna. Za vsako družbo in državo je zastava pomembna. Pa vam pokažemo še eno stvar. Poglejte, tukaj spodaj, zdaj bomo pokazali, tečejo vsi vodi za priveze tukajšnji barki. In poglejte, to je vse v razpadanju. Nekatere deske so zelo polomljene, ampak to nobenega ne moti. Da, tako skrbijo tukajšnji lastniki ali upravitelji te marine za varnost in urejenost te naše marine, ki sprejme okoli 700 plovil, če smo se pravilno zapomnili. No, v zadju vidite mesto Izola, ki pa v tem trenutku še tujcem ni prodana, ampak je sorazmerno že razprodana. No, tako je pač v Sloveniji, kjer se veselimo, da smo samostojna in suverena država. Res zanimivo, mar ne? Lepo se vejte in končali bomo tam, kjer smo začeli. Samo se premaknemo nazaj, da vam pomahamo v slovo in pozdrav z razpadajočimi zastavami Slovenije, Evropske unije in seveda zastavo Italije, ki predstavlja zastavo v poklon manjšini, ki tukaj biva. No, za te zastave, poglejte jih, tukaj so. Lepo se imejte, kjerkoli ste, in to je še ena sramot suverene države, v kateri res lepo. Da si ne.